V zadnjih 12 letih se je zgodilo marsikaj, tudi v naši župniji. Nekaj tega je celo videti, večina pa je bistvenih stvari očem nevidne. Toda, pred 50 leti je bilo tukaj zelo drugače. V starodavni stiški baziliki je bila nova maša. Božja previdnost, ki je v Jožetovo srce položila duhovni poklic, se je ozrla tudi na to hitro rastoče prostorje. Mladega, zagnanega in gorečega duhovnika je Gospod 17 let vodil po različnih oblikah službovanja od kaplana do dekana po dolenskih župnijah. In ko je ta ista Božja previdnost hotela, da se nešteti talenti in močna volja združijo v razpoložljivost, za življenjski izziv se je zgodilo tudi to. Pred 33 leti so bile na mestu, kjer danes obhajamo to veličastno zahvalno bogoslužje, njive in travnik. In se je začelo prebujati občestvo in smeli načrti novega svetišča s pastoralnimi prostori, skoraj neverjeten splet nadpovprečnih menedžerskih sposobnosti in apostolske gorečnosti je gnal prvega ivanškega župnika. Izbral si je sodelavce in navduševal vse večje občestvo. Hkrati je vznemirjal nasprotnike in dvomljivce, ki si nikakor na tem mestu niso znali predstavljati nove župnije in nove cerkve. On pa je bil prepričan, da Ivančanke in Ivančani potrebujejo, želijo in zmorejo imeti svojo cerkev, svoje pokopališče, prostor svojega krščanskega življenja. Ali si lahko danes kdo predstavlja Ivančno Gorico? Brez te lepe in mogočne cerkve, brez pokopališča in poslovilne vežice, šele z vsem tem tukaj na hribu svetega Jožefa imamo vse, kar imajo veliki. Danes ste, dragi slavljenec, zlatomašnik Jože, tukaj z veliko hvaležnost spremljajo predstavniki vseh občestev, s katerimi se gradil Božje kraljestvo v različnih župnijah. Danes je tukaj s tabo naša župnija, ki je sad tvoje predanosti in služenju Kristusu in njegovi cerkvi. Veličasten mlaj ob cerkvi, postavljen za današnji praznik, je menda eden največjih v zgodovini župnije. 40-metrskim zvonikom si delita ob nebje. Naj bo to simbol naše velike hvaležnosti in pripravljenosti nadaljevati vse zastavljeno. Ker bomo danes v duhu hvaležnosti še veliko slišali o tem, kar je dobri Bog storil med nami po tebi, dragi zlatomašnik, te vabim, da z vso ljubeznijo, ki imaš do nas in svete Evharistije, vodiš današnje slavje. Prav lepo pozdravljam tudi oba škofa in vse duhovnike, redovnice in redovnike, ter vse, ki ste prišli od blizu in daleč. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občinstvo Svetega Duha z vami vsemi. Nebeški Oče, stvarnik vsega, tudi mojega, vašega življenja. Pred teboj stojimo, Oče, dobrote in usmirenja in veseli, skesanju sklikamo.
Božji sin, Jezus, odrešenik, za nas je prelil kri na križu, podaril nas končno usmirjen in ljubezen in k tvojemu srcu prihajamo in pojemo. Svetem duhu, ustvarjeni, prenovljeni, očiščeni in posvečeni. Danes na Vinkošnji praznik prihajamo in sklikamo ter prosimo. Usmiri se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi večno življenje. Amen. Očiščeni, posvečeni v Svetem Duhu, pojma in riskaj. Tiho v srcu molimo in povemo Bogu svojo prošnjo. Molimo, Bog naš Oče, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči. Naj nam pomaga, da bomo v življenju
spoznali, kaj je prav in vse radi sprejemali njegovo navdihovanje. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Ko je prišel binkoštni dan, so bili vsi zbrani na istem kraju. Nenadoma je nastal z neba šum, kot bi se bližal silovit vihar in napolnil so hišo, kjer so se zadrževali. Prikazali so se jim jeziki, podobni plamenom, ki so se razdelili, in nad vsakim je obstal po eden. Vsi so bili napolnjeni s svetim duhom in začeli so govoriti v tujih jezikih, kakor jim je duh dajal izgovarjati. V Jeruzalemu so tedaj prebivali Judje, pobožni možje iz vseh narodov pod nebom. Ko se je razširil glas o tem, se je zbrala množica ljudi, ki so bili vsi iz sebe, ker jih je vsakdo slišal govoriti v svojem jeziku. Strmeli so se, čudili in govorili. Glejte, ali niso vsi ti, ki govorijo Galilejci, kako da jih slišimo vsak v svojem maternem jeziku? Parti, Medici in Elamci in tisti, ki prebivamo v Mezopotamiji, Judeji in Kapadokiji, v Pontu in Aziji, v Frigiji in Pamfiliji, v Egiptu in v libijskih krajih blizu Cirene in mi iz Rima, ki se zdaj mudimo tukaj, Judje in spreobrnjenci, Krečani in Arabci, vsi jih slišimo, kako v naših jezikih oznanjajo velika Božja dela. To je Božja beseda.
Berilo iz pisma apostola Pavla Rimljanom. Bratje in sestre, tisti, ki živijo po mesu, ne morejo biti všeč Bogu. Vi pa ne živite po mesu, ampak po duhu, če le prebiva v vas Božji duh. In če kdo nima Kristusovega duha, ni njegov. Če pa je v vas Kristus, je telo sicer mrtvo zaradi greha, duh pa je življenje samo zaradi pravičnosti. In če prebiva v vas duh njega, ki je obudil od mrtvih Jezusa, bo on, ki je obudil Kristusa od mrtvih, po svojem duhu, ki prebiva v vas, poklical življenje tudi vaša umrljiva telesa. Potem takem, bratje, nismo dolžnike mesu, da bi živeli po njem. Če namreč živite po mesu, boste umrli. Če pa z duhom mrtvite dela telesa, boste živeli. Kajti vsi, ki se dajo voditi Božjemu duhu, so Božji sinovi. Saj niste prejeli duha suženstva, da bi spet zapadli v strah, ampak ste prejeli duha ponsinovljenja, v katerem kličemo Aba, Oče. Sam duh pričuje v našem duhu, da smo Božji otroci. In če smo otroci, smo tudi dediči. Dediči pri Bogu, so dediči pa s Kristusom, če le trpimo z njim, da bomo z njim tudi poveličani. Poslušali smo Božjo besedo. Господь с вами, и с твоим духом, и Святого Евангелия по Иоаннезу, славя ты, Tisti čas je Jezus rekel svojim učencem, če me ljubite, boste spolnjevali moje zapovedi. Jaz pa bom prosil očeta in dal vam bo drugega tolažnika, da bo ostal pri vas vekomaj. Če me kdo ljubi, se bo držal moje besede in moj oče ga bo ljubil. Prišla bova k njemu in prebivala pri njem. Kdor me ne ljubi, se ne drži mojih besed. In beseda, ki jo slišite, ni moja, ampak od očeta, ki me je poslal. To vam povem, dokler sem še med vami. Tolažnik pa, sveti duh, ki ga bo oče poslal v mojem imenu, vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. To je Kristusov evangelij.
Spoštovani in dragi zlastomašnik, monsignor Jože Kastelic, spoštovani gospod škof Andrej Glavan, tudi zlatomašnik, zlata maša bo konec meseca v Stolnici slovesno obhajanje, dragi domači župni, gospod Juri, dragi bratje duhovniki, dragi ministrantje, dragi bratje in sestre, pevke in pevci, prisrčno pozdravljeni na današnji zares slovesni praznik, binkošnji praznik in praznik zlate maše našega dragega gospoda Jožeta. Binkošnji praznik so mala velika noč. Moj domači župnik Franč Kulk je bil lani zlatomašnik, je to večkrat poudarjal, pa tudi gospod Jože, ki je bil pri nas kaplan. Mala velika noč pomeni, da cerkev, apostoli, ki so bili še prestrašeni, veliko dvomov je bilo, vprašanj, negotovosti, postanejo z binkošnjim praznikom korajžni, močni, pogumni, odločni, nič več niso preračunljivi, niso več pri zaklenjenih vratih, ampak gredo k ljudem, oznanjajo in oznanjajo z osrčnostjo, pa tudi gredo pravzaprav do konca, večina jih umre mučeniške smrti. To je pot upanja, pot vere, zato na današnji binkošnji praznik predvsem prosimo, da bi to vero nosili v sebi, jo gojili, da bi ohranjali močno zavest in odločnost in vero v zaupanje, v Božje delovanje v našem življenju, da nas Gospod razsvetljuje, vodi in daje korajže pri naših življenjskih odločitvah. In današnji praznik nas vse skupaj vabi, da se ne bi zapirali, kot se včasih zdi v svetu, v katerem živimo, preveč v razne babilonske stolpe, v svoj ego, v svoj jaz, samo jaz sem pomemben. Ko človek središče postavi sebe, ni komunikacije, ko misli, da je on mali Bog, takrat se začne zmešnjava, kaos, razdor. Babilonski stol pomeni, da zaprem odnose z bližnjim in z Bogom. In takrat se začnejo strahovi, slabe misli, izključevanje. Binkošnji praznik pa nasprotno pomeni praznik upanja, komunikacije, odprtosti. Ni moj ego, nisem jaz v središču, ampak je v središču ljubi Bog, ki nas po svetem duhu razsvetljuje, vodi, daje korajžo. Takrat pa preganjamo dvome, strahove, izključevanja, predsodke in podobne stvari in človek stopa odnos, stopa v odnos tako z bližnjim kot z Bogom. Čim bližje smo Bogu, tem bližje smo tudi ljudem. In prav zaradi tega je lepo, dragi naš zlatomašnik, da na današnji praznik obhajamo zlato mašo, na binkošnji praznik. Gospod Jože se je vedno trudil, se trudi in upajmo, da se bo še dolgo, da živi iz teh binkošnjih skrivnosti, skrivnosti vere, korajže, upanja in veselja. Ko razmišljamo o duhovništvu, pomenu, vlogi, kakšno je duhovnikovo poslanstvo, sem se spomnil na besede Tomaža Špidlika, ki je pred leti že zapisal ta mož, ki je naredil toliko dobrega v svojem življenju kot duhovni škof, kardinal, da so tri razsežnosti duhovnikovega poslanstva. Duhovnik je najprej, aj pa v neki meri, tudi organizator, mora biti, kot smo slišali, menedžer, pripravlja stvari, vodi različne obnove, gradne in podobno. Se pravi, skrbi za to zunanje oplat svojega delovanja, ki je del našega življenja. Druga razsežnost je, da je duhovnik mož molitve, deli zakramente, moli skupaj z ljudstvom. Pričuje na ta način, da je zares v obhajanju najprej Evharistije, drugih zakramentov, skupni molitvi in osebni molitvi duhovnik,
torej duhoven, blizu Bogu. In tretja razsežnost pa je razsežnost trpljenja, tudi bolečine, tudi odpovedi, tudi stvari, ki v življenju niso razumljive, težke, ampak če to bolečino sprijemamo skupaj z Jezusom po besedah Janeza Pavla II. Svetega, postaja to odrešujoča bolečina. Te tri razsežnosti, da je človek akcije, molitve in tudi trpljenja, te razsežnosti se kaže v različnih obdobjih različno. Navadno pa z leti postane tretja razsežnost še bolj močna, še bolj včasih tudi zahtevna, pa vendar tako pričevalna, s tem človek naredi lahko na drug način, morda manj učinkovit na zunaj, izjemno veliko dobrega. Dragi zlatomašnik Jože, na tvoji poti, bi lahko rekli, so bile glavne postaje od leta 1972, ko ste bili posvečeni v Ljubljanski stolnici za duhovnika, glavne postaje Dobre polje, naša, moja župnija, kaplan pri gospodu župniku Škulju, pa potem drugi evangelij se je pisal na blokah, pa pri Sveti Trojici, potem tretji evangelij se je pisal v Grosuplem, pa Šmarje Sap delno, in potem četrti, Ivančna Gorica, prvi župnik, gradna nove cerkve, občestva in vsega tega, kar se je tukaj dogajalo. Potem pa se začenja peti evangelij, ki pa povzema vse skupaj. Bivanje doma, najprej domači stični na domu, sedaj pa v duhovniškem domu skupaj z brati duhovniki. Leta teh časih je bilo veliko tega dela akcije, organizacije, Dobre polje, gradna župnišča, pomoč župniku pri tem velikem projektu, ampak nikoli ni bilo samo to. Bile so mladinska skupina, pevski zbori, razne druge dejavnosti v župniji. Zdaj, če so malo oseben, se spomnim, z našim kaplanom Jožetom smo šli lahko takrat pravzaprav prvič v resne hribe, na Grintovc, potem pa na Triglav, čez Prag, se še spomnim, kako mi je noga kar poskakovala po tistih zajlah gor. Tudi naš ata ni razumel tega. Rekel, pa kaj boste hodili v hribe? Doma je toliko dela, malo se odpočite, pa bo v redu. Ampak, če greste pa s kaplanom, pa ja. Potem je pa to že nekaj dobrega in pametnega. Pa je bila maša v Staničevi koči, pa smo molili na vseh možnih točkah, ko smo plezali gor proti vrhu, si zmatrani. Našega kaplana smo videli, da moli, z nami moli, z nami je. Rad je bil z nami. Videli smo ga maševati. Ne bom pozabil tiste maše pri Staničevi koči, kako smo bili zunaj, kako so bile razprostrte roke proti nebu in nam. Kakšna svetost je bila navzoča med nami. Čutili smo Boga. Ni bil samo človek akcije ali česa drugih organizacij, ampak molitve, iz tega pa izvira tudi vse ostalo delo. No, meni je še v takem spominu ostalo gospod Jože, pa smo se večkrat nasmejala na ta račun. Naša mama je mislila, to bo pa tri dni zelo, zelo naporno, pa je tako pohano kuro, celo spekla, bo rekla, tole pa bo za tri dni zdržalo. Ampak ker nobeno dobrepoljcev ni imel sabo kure, sem jedel pašteto. In na koncu sem to kuro prinesel domov, pa nisem nobeno tega povedal, Jožetu pa ja, pa se je tako lepo potem nasmejal temu. In še zdaj se temu nasmejeva. Skratka, peljal nas je na duhovne vaje, molil je z nami, mladinska skupina, kakšne razprave so bile, koliko je vedel, poznal, dragi naš zlatomašnik, ob tebi smo, ob vas smo čutili Božjo bližino, razumevanje, predvsem pa, da nas ima zlatomašnik, takrat kaplan, rad, rad je z nami, rad se z nami pogovarja, pa smo bili naporni, z mnogimi vprašanji, vse mogočimi stvarmi.
to je bil ta, to obdobje, se mi zdi, ob delu organizacije, drugih stvari, pa potem na blokah, ko je bil župnik na blokah, pa pri Sveti Trojici, ko je bilo zopet zahtevno področje, veliko obnov, obnavljali smo skupaj z gospodom Jožetom župnišče, pa potem na blokah še mnoge, mnoge dejavnosti, od tam pa potem, spomnim se, preden sem šel k vojakom, sem bil pri gospodu Jožetu, mi je dal eno podobco, Marija pomaga, je rekel, Tone, kar tole vzemi k vojakom, pa bo vse v redu. In še danes imam to podobco Marije pomagaj. Ob tem človek začuti nekaj svetega in to naj bi ob duhovnikih in vseh kristjanih začutili. In potem obdobje tretjega evangelija v Grosuplem, Grosupeljska župnija zopet je bilo veliko del orgle in druge dejavnosti v tej župniji, ampak vse se je pripravljalo pa že na leto 1989, ko je bil imenovan za župnika v Ivančni Gorici, prvi župnik novo ustanovljene župnije, Ivančna Gorica, in potem se začne gradnja te cerkve, pastoralnega centra, župnišča. To je prav tako izjemno, izjemno veliko delo, delo, ki je zahtevalo veliko sposobnosti organizacije, ampak vsem tem, spomnim se, ko je takrat nadškof Šuštar prišel blagosloviti temeljni kamen in cerkev posvetiti, kako je Jože žarel in rekel, tukaj bo pa kraljeval sveti Jožef, naš zlatomašnik. Jože je veroval, ja, delo je potrebno, to zunanje stavba je še kako pomembna, ampak najbolje bi bil vesel pa, ko je ta cerkev polna, ko ste vi tukaj, kot se danes in kot se prihajali iz Ivančne Gorice, pa tudi iz okolice in hvala Bogu, zares na tem mestu ni samo lepa zgradba, ampak je prostor molitve, srečevanje mnogih skupin pevcev in vseh ostalih. In potem, po, se pravi, ko je do leta 2010, ko je bil župnik Ivančni Gorici, potem pa gre gospod Jože, naš zlatomašnik, na svoj dom v Stično in je še veliko pomagal tukaj, po drugih župnijah in bil na voljo vedno znova, če je kdo potreboval pomoč. Potem pa je šel v duhovniški dom, kjer je zdaj med brati duhovniki, ker lepo skrbijo za njega, poln energije, poln veselja, vedno bolj sveta duša, ko prihaja človek k njemu, začuti tisto, kar je zares Božjega, svetega, kar ne bi v nas bilo, tega binkošnjega duha. Torej, ob vseh teh velikih projektih želim poudariti od Dobrega polja do Ivančne Gorice, je bil temeljni, glavni projekt gospoda zlatomašnika oznanjati Jezusa Kristusa, križanega in stalega, gospoda veselja, upanja, življenja, občestva, povezovanja. Gospod zlatomašnik je bil pastir, čuval je čredo, bil z vami, z vsemi občestvi, ker je bil. Toda vedno znova je bil in je ob tem tudi predvsem tudi ribič, človek, ki se odpravlja na odprta morja. Koliko ljudi različnih prepričanj je prihajalo in prihaja k njemu. Torej ni samo varno čuval neke svoje črede, ni samo varuh nekega akvarija, kot bi temu rekli, ampak gre na odprta morja, je šel in se srečeval s toliko različnimi ljudmi, jih poslušal in če drugega ni mogel narediti, je zanje veliko molil. Človek molitve, delitve zakramentov, obhajanje svete maše, vsa leta smo lahko ob njemu najbolj, vsi skupaj se strinjamo s tem, čutili, da želi biti predvsem Kristusov namestnik, da želi biti duhovnik, da želi kazati v naših razmerah občestvu, kjer živimo, na dimenzijo večnosti,
da nas ljubi Bog neskončno ljubi. In tretja dimenzija ob vseh akcijah molitvi, ta pa morda prihaja z leti še bolj do izraza, pa je razsežnost trpljenja, bolečine, odpovedi nerazumljivih križev, težkih trenutkov. Pravzaprav, če ne gremo preko tega v nekem obdobju, vsak na svoj način, ne moremo razumeti bistva življenja, bistva upanja in zaupanje v tem, da nobena stvar, nobena bolečina, nič težkega ni brez pomena, ni brez razloga. Vse ima svoj smisel, če to odkrivamo v veri. In gospod Jože je tudi na tej poti, v tej postaji življenja s tem preizkušen, ampak korajžen, vesel, kako se je veselil zlate maše, pa tudi načrtov za naprej. Dragi naš zlatomašnik Jože, želim, da bi tudi ti trenutki, ki so težki, zahtevni, da bi teh doživljal predvsem bližino dobrega, usmiljenega Boga in to, kako pomembno je tvoje poslanstvo na drugačen način. To je projekt pa nove cerkve, drugačne cerkve, občestva, ki moli, ki trpi, ki daruje trpljenje in verujemo, da nobena stvar v tem ni brez razloga. In kot sem že rekel, če trpljenje in bolečino darujemo, potem postane to odrešujoča bolečina. Odrešuje nas osebno, pa tudi druge, saj na ta način stopamo po Jezusovi poti. Dragi zlatomašnik Jože, želim vam blagoslova, moči, korajže, dobremu Bogu hvala za vse. Hvala vam. Veselje je bilo, da so se naše poti srečevali v življenju, da se danes in tako upamo, da se bodo še dolgo naprej. Predvsem pa hvala vam za pričevanje danes in tukaj, za vašo molitev, darovano trpljenje, pa en globok izraz vere in zaupanja Božje delovanje, predvsem pa, da vse svoje poslanstvo, vse svoje delo izročamo v Božje varstvo. Bog vas živi, iskreno hvala vam za vse in vesel, slovesen praznik, zlate maše in binkoštni praznik. Amen. Vemo, da si z nami, rad nas imaš, izpovedujmo vero v trojedinega Boga. Verjem enega Boga. Učitelj vsemogočnega, stvarnega in istinskega, vsemogočnega in istinskega, in velikega Gospoda Jezusa Kristusa, edino rojenega samorodnega, iz učitelja rojenega predvsem ljudi, in je Bogu Boga, ljučno zvuči, pravi Bog, pravi Boga, rojen ne ustaje, enega Krista z očetom, in je Bog. Je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja
tvoji darovi so neizmerni, zato te imamo radi, vate zaupamo in tudi prosimo. Gospod Jezus, veselimo se 50 let nadse bogate službe našega zlatomašnika Jožeta. Varuj ga še naprej in spremljaj svojo milostjo, dajaj mu moči in toliko zdravja, da te bo mogel še dolgo slaviti. Prosimo, da sliši nas. Gospod Jezus, blagoslovi našo skupnost živo vero, trdnim upanjem in gorečo, ter požrtvovalno ljubeznijo. Prosimo, da sliši nas. Nakloni našim družinam lepo razumevanje, naši krajevni skupnosti duha vzajemnosti, našemu narodu blaginjo in vsem ljudem pravi duhovni napredek. Prosimo, da sliši nas. Ozri se na tiste med nami, ki so v kakšni nevarnosti, na trpeče in bolne, tolaži jih in jim pomagaj. Prosimo, da sliši nas. Daj nam prave medsebojne ljubezni, da bomo drug za drugega radi molili in se žrtvovali za vse dobro in plemenite namene. Prosimo, da sliši nas. Podeli našim rajnim, ki si jih poklical poplačilo, večni pokoj in neminljivo srečo v svoji ljubezni in slavi. Prosimo, ti vse veš, ti nas poznaš, ti nam daješ več, kot te prosimo. Zato sprejmi, Gospod, naše zahvale, prošnje, sklike in vse, kar prinašamo na oltar, ti nas ljubiš vekomaj.
Žimo v kruhinjino, kar smo in imamo, svoje srca, družina, to župnija, naj on sprejme vašo in mojo daritev. Usmiljeni Bog, pomagaj nam na poti življenja svetim duhom, obdari nas z njegovimi darovi, da bomo služili tebi in se ob smrti vsi zveličali po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Krišu srca imamo i pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se, se spodobi in je pravično, primirno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Zato ti skupno z vsemi angeli in svetniki prepevamo, te hvalimo in sklikamo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti, prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa, ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, razlomil, dal svojim učencem. Zemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kveli, se spet zahvalil, dal svojim učencem in rekel: Zemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze,
ki se za vas in za vse preliva odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in stajanja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi služi, da bomo vsi. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, s popolnjo ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših dragih bratov in sester, ki so zaspali upani na vstajenje zlatomašnikovih staršev, vseh sorodnikov, prijateljev ter vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, svetim Jožefom, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očinu, očistu svetega duha, vsa čast i slava na vse vike vidi. Samo nebeški Oče ve, koliko Oče našel je zmolil v svojem življenju naš zlatomašnik. In samo nebeški Oče ve, koliko od teh Oče našel je bilo namenjeno nam, njegovim krščencem, prvoobhajencem, birmancem, njegovim novomašnikom. Dragi bratje in sestre, zapojmo ta Oče naš v veselju in hvaležnosti za Gospoda zlatomašnika, ter se združimo skupaj v skupni molitvi. Oče naš, ti si. Oče naš, ti si v nebi si. Posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo. Vsega hudega, nebeški Oče, in podari nam Svetega Duha. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha
in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava vekova. Gospod Jezus Kristus, na današnji praznik si cerkvi poslal Svetega Duha, ki jo posvečuje, varuje, spremlja, ohranja in pospešuje. Prosimo te, najbožja Mati Marija, ki je bila za apostoli na praznik Svetega Duha, moli za nas in nas spremlja na poti življenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. In s svojim duhom. Praznujemo veliki binkoštni praznik, spominjamo se, da nam Bog neprestano pošilja po Svetem Duhu svoje darove, ki naj bi rodili tudi sadove, zlasti ljubezen, veselje in mir. Dragi zlatomašnik Jože, 50 let si oznanjal in v Jezusovem imenu ponavljam, mir vam zapustimstvo, mir vam dam. Trudil si se in ta mir delil tudi s ljudmi, ki si jih srečeval, zlasti v zakramentu sprave in v Evharistiji. Podajmo si roke v znamenje, da hočemo ta mir, to veselje, to ljubezen prinašati drug drugemu. Božji kruh, Jezus z nami in od nami, jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vedel, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Povabljeni smo na Božjo gostijo, ljubezen.
Molimo, Bog naš Oče, Sveti Duh, ki izhaja iz Tebe, naj nas razveseli in razsvetljuje, kako nam je obljubil Jezus, ki s Teboj živi in kraljuje vekomaj. Od župnijskih oznanil za ta teden samo na kratko. V četrtek je za vse otroke zahvalno katehetsko, se pravi veručno romanje k sveti Mariji v Črnela. Ob 15:30 je odhod od tukaj spred župnijske cerkve, ob 15:30 bo sveta maša v Črnelem in na to družabni program. O zahvalah povezanih s praznovanjem zlate maše več naslednje nedelje in v župnijskem listu Krmar. Za danes pa, po blagoslovu, bomo škofa, duhovniki in ministranti odšli v zakristijo, ostali pa se boste lahko na kratko srečali z zlatomašnikom tukaj pred oltarjem. O pozdravu boste od ministrantov prejeli spominske podobice, lahko boste tudi darovali v zlatomašni ofer. Vsekakor bodite obzirni, da slavljenca tokrat ne zadržujete, ne z kakšnimi spomini, ker sedaj ni čas za to, ampak samo kratek pozdrav. Ob izhodu iz cerkve in pred velikim šotorom boste lahko dobili šalčke pa pisala, spomin na današnje slavje. Pred cerkvijo vas čaka obilje peciva in obloženi kruh, ki ter pijača, da se lahko še zadržite v prijateljskem vzdušju. Lepo vabljeni tudi v spodnje prostore, pot je označena, kjer se bo naslednji dve uri na platno vrtel dokumentarec, ki temelji na pogovoru z zlatomašnikom. Bodo pa ta in druga gradiva zbrana za današnje slavje objavljena tudi na spletni župnijski strani. Duhovniki, izbrani gostje, pevci in drugi sodelavci, ter tisti, ki ste potrdili svojo udeležbo na gostiji, pa vas je veliko tukaj, pa ste povabljeni, da se po izhodu iz cerkve pomikate proti šotoru, ki je za cerkvijo, kjer bo gostija. Dragi gospod Jože, danes se kot župnija skupaj zahvaljujemo za dar vašega duhovništva. Duhovnik je vzvet izmed ljudi in postavljen ljudem v korist glede tega, kar se nanaša na Boga. Verjetno si ob svoji novi maši niste predstavljali, da boste evangelij oznanjali tako blizu doma med svojimi ljudmi, ali pa celo, da boste v domačem kraju se zidali novo cerkev. V resnici pa ste zgradili mnogo več kot samo stavbo za ta svet. Svojim trudom ste nas želeli oblikovati kot žive kamne, vgrajene v duhovno stavbo. Med nami ste bili župnik. Živeč po besedah apostola Pavla, ki pravi, veselite se s tistimi, ki se veselijo, in jokajte s tistimi, ki jočejo. Verjetno ima skoraj vsakdo izmed nas v spominu kakšen trenutek v svojem življenju, ko ste mu bili še posebej blizu, ko je bilo lepo in tudi, ko je bilo hudo. Imeli ste posebno razumevanje za ljudi, ki so se znašli v stiski. Vedeli ste, kako osamljen je lahko takrat človek in kako kratka je pot do napačnih odločitev. Vaše veroučence še danes spremljajo vaše besede. Če vam bo v življenju kdaj težko, pridite k meni. Prenekateri so se na vas obračali po nasvet. Mnogim zaročencem in zakonskim parom ste odstrli Božji pogled na lepoto zakona in družine. Tudi v trenutkih, ko je visoko leteče obljube zamenjal sivi, včasih tudi britki vsak dan. Ob srečanjih z vami človek ni nikoli odšel praznih rok ali praznih misli.
Vaša vprašanja in spodbude so kazale pot k višjim ciljem. Kakšni so tvoji načrti? Kaj želiš storiti s svojim življenjem? To so vprašanja, ki kličejo k odgovornosti zase in za svet okrog sebe. Človeku ni vedno dano, da bi videl sadove svojega dela, za enega pa je prav, da veste zanj. Na glas ga je izrekel nekdo izmed nas, v sebi pa ga nosimo mnogi. Jože nas ni tako učil. To je glas srca, vaš glas, ki ga zaslišimo v svoji vesti, ko bi nas miselnost tega sveta lahko zanesla na stran pota. V letih gradnje cerkve in oblikovanja župnije smo bili priče mogočnim delom, ki jih po vaših rokah stvoril Bog. Vedno je bil prisoten tudi del, ki je bil neviden našim očem in smo ga lahko samo slutili, to je sluh po vaših skritih žrtvah. Nekdo pa je gotovo vedel zanje, poznala jih je Marija, Božja mati, katere zvesti otrok ste. Malo ljudi se s tako iskreno zaupljivostjo zateka pod njeno varstvo, kot prav vi, in ve, da ga nikoli ne bo pustila samega. Dragi gospod Jože, tri stvari bi vam radi povedali. Ostanite močni v veri, trdni v upanju in dejavni v ljubezni, taki, kot ste bili med nami. Težko je z nekaj besedami zaobjeti hvaležnost za 50 let vašega duhovništva. Morda ste to najlepše izrazili, kar sami letos na praznik svetega Jožefa, ko ste rekli. Kaj bi bilo, če ne bi bilo vstajenja? Tema in noč. Tako pa je dan in svetloba. Iskrena hvala in Bog vas blagoslovi. Spoštovani škof Glavan, tudi vi letos praznujete zlatomašni jubilej. Ob tej priložnosti bi se vam radi zahvalili za vaše prizadevanje za dobro cerkve na Slovenskem in za vaš trud, da bi vsem ljudem približali lepoto vere. Vse dobro vam želimo in obilo Božjega blagoslova tudi vam. Spoštovani gospod Zlatomašni, gospod Jože, častni občan občine Ivančna Gorica. Veliko veselje mi je, da vam v imenu občine Ivančna Gorica lahko izrečem najboljše želje in tudi zahvalo za vse, kar ste za to skupnost storili. Preden spregovorim o občini, pa bi vam rad povedal tudi, da sem tudi sam da si štejem izjemno čast, da sem bil lahko vaš veroukar, da ste me naučili, da ste mi dali zgled, kako je treba delati v življenju. Na tiste čase v Dobre polju imam izjemno lepe spomine, še posebej pa mi je ostalo v spominu, kako ste znali v tistih težkih časih za cerkev, ljudi spodbuditi, motivirati, da so prišli ali pa smo prišli zdraven in pomagali in gradili. Župnišče na Vidmu je bil sveta vzgled. No in kot slišim in vem, ker sva nekako hranila stike vse ta leta, ste posod kamor ste prišli, pustili sled,
še posebej pa se ta sled pozna v občini Ivančna Gorica, kar nekako se upada ustanovitev župnije Ivančna Gorica in tudi ustanovitev nove občine Ivančna Gorica. Približno v istih letih ste se zgodili in moram reči, da ste bili to dve izjemno dobri odločitvi za napredek celotne skupnosti. Vse ta leta, ko ste delovali v Ivančni Gorici, ste bili svetav zgled vsem nam, kako je treba sodelovati, povezovati. Se ne nazadnje ne bi uspel takle projekt, kot je to lepo svetišče na hribu poleg Ivančne Gorice. Pa kako je treba ljudi tudi drugače misleče spodbuditi, da delajo skupno dobro, to ste vi vedno znali in jaz upam, da vam tisti, ki zdaj nekako smo, tako na čelu župni, kot tudi na čelu občine, da ste na nas vsaj malce ponosni in da dobro delamo. Tudi drugače, moram reči, ker je tukaj le veliko naših duhovnikov, sem vesel, da je tako, da izjemno dobro sodelujemo občina in župnije in to se pozna na vsakem koraku. Kot rečeno, smo občino ustanovili pred 30 leti, takrat je bilo treba zgraditi se na novo, danes smo med najbolj uspešnimi slovenskimi občinami, ker je življenje prijetno in domače. V spomin na to, da ste bili pomemben člen Ivančne celotne občine, smo vam leta 1999 ali pa v spodbudo, da bi še kaj naredili, podelili naziv častnega občana. V spomin na občino Ivančna Gorica pa bi vam želel podariti dve darili. Eno je spominski kovanec prijetno domače, ki ga kot župan podelujem vsem tistim, ki so za to občino veliko storili. In pa to lepo fotografijo oziroma sliko, najnovejšo, Ivanškega svetišča z mlajem, ki je približno enako visok kot zvonik in jaz močno upam, da vam bo obujal spomin ali pa da ga boste imeli v svoji sobi to sliko in naj vas zavedno spominja na vašo občino Ivančna Gorica. Pa veliko zdravja želim. To je res dober župan. To je najboljši župan. To je človek, ki se upa reči, jaz sem kristjan, ki Boga imenuje pred nevernimi ljudmi. Človek, ki je visoko postavil svoje življenje. Dušan. Sem že pri besedi. Hvala vsem vam, najprej pa Bogu. Prez njega ne bi bilo ne mene, ne vas. On je stvarnik, zato sem imel Boga vedno rad kot stvarnika, kot očeta. Nisem imel na zemlji dobrih stikov z očetom, a so bila pa ne zelo prijatelja. Hvala Bogu Jezusu Kristusu, ki mi je očiščeval vse grehov, vedno in posod. Kako lepo je stopiti pred njegovo srce, mu podariti tisto, kar je najtežje. Hvala Svetemu Duhu,
ki nas čudovito vodi. Ja sam nisam bio sposoban. Boži duh me je vodio. Dobar cijele. I tako naprej. U sveki ste tu kaj pozdravljam. Se vam zahvaljujem. Najbolje. Gospodu Škova, mojega mašnika, ki sem mu pridigao turneta. Vse duhovnike. U sveki stjane. Pa moram povedati da veliko mislim na tiste, ki so večnost. Budimo veseli in zapojmo Bogu zahvalno pesem. Slavimo Očeta in Sina Svetim Duhom. Hvalimo i poveličujemo ga i pomaj. Slavljen si Gospod na nebesni višavi. I hvale pridem i slavem i poveličevan i pomaj. Gospod, usliši mojo molitev. I moj Krista prijatelji. Gospod z vami. I svoj duho. Molimo, o Bog, Tvoje usmirenje neizmjerno in zaklad ljubezni, dobrote neizmjeren. Prosimo Te, po tej prošnji, podeli blagoslov ljubezni Matere Marije in svetega Jožefa, nam in vsem ljudem te župnije, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Zato pa lahko zapojemo, ti nebeška zvezda, kažeš meni pot. Ti nebeška zvezda, kažeš meni pot, da vidim otroka, prijatelja.
Zdaj pa prosimo našega zlatomašnika, monsignorja Jožeta, to je papežev kaplan, monsignor zlatomašnik, pa zlatomašnika Andreja Glavana, da nam skupaj podelita zlatomašni blagoslov. O Bog, luči, naš Bog, je po duhu tolažniku razsvetljiv srca učencev, naj vas razveseljuje svojim blagoslovom, da boste tudi vi vedno deležni obilnih darov Svetega Duha. Amen. Božji ogenj, ki se je prikazal nad učenci, naj očisti vaša srca vsega hudega in vas razsvetli svojo lučjo. Amen. Sveti Duh je narode različnih jezikov zedinil v izpovedovanju iste vere. Naj vam da, da boste v veri vztrajali in po njej prišli do upanja, do blaženega gledanja v nebesih. Amen. Kdor je v Jezusu, je za večno bogat. Bodite bogati z njegovo ljubeznijo. To naj vam podeli. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala. Naši mali.